Produkcija medijske vile. Dnevni tednik. Prve in zadnje vesti. Z vami vsak dan v sredo ob pravi uri. Danes. Kaj je ukrajinskega na Ukrajini? Slovenski kulturni fenomeni podzemlje Maribora. Na novo premešan drag pa te fore. V medijih zopet o vremenu. O Barbiki in Kenu kdaj drugič. In o Betty. Pozdrav, živeli in BP. Z vami kot dosedaj že vedno, Bobu Grob in... In Jelena šla to skuša. Haj, norih gob se niso najedli, le v južno-kitajskem morju, pač pa se je mrzlica naselila tudi na vzhod Tujine. Na samo ločnico med Tujino in preostalim ozemljem, ki pa je danes že ni več mogoče določiti. Res je, z nami je Janez... Pardon, Karlo Šviga, direktno iz Tujine. Kot vemo že vsi odrasli, so tujci spet na tnalu med droni zahoda in kladivi vzhoda. Prisluhnimo. Karlo, what the fuck, man, yo, cel Trnov, cela Ljubljana te posluša, de povej, kaj, se slišimo? Slabo, slišimo se slabo, ker poteka bitka, namreč... Ravno kar smo na bojišču, vse okrog nas, zdi se mi, da smo obkoljeni. Where are enemies exactly? Enemies! Everywhere! Is that enemy? Over there? Ja, za to, dom! Kot vidite, se nahajamo na samem bojišču, okrog nas poteka divja bitka. Tako da bomo sedaj verjetno prekinili tole javljanje za dnevni tednik iz Tujine, Karlo Šviga. Dobre, mamo. Ja, kot izgledajo v Tujini spet napeto, Karlo, želimo mirno kri in tople gate. Mi pa se bomo v naslednjih minutah prepustili kulturi, če jo sploh še imate. Sledeči prispevek namreč ni nastal v Ljubljani kot vsa ostala slovenska kulturna početja. Res je, selili se bomo v Maribor, kjer je v 80-ih letih prejšnjega stoletja v Ganikaj cvetela alternativna kultura in glasba. Končno pa nam je uspelo dobiti pol uren in zbrazdan intervju z menedžerko skupine Marburg, ki je leta 1980 žalostno umrla v nesreči med igranjem ruske rulete. In preživela. V 80-ih je bila zadolžena za digitalni zvok, njeno umetniško ime pri skupini Marburg pa je bilo Milena. Skupina je plod takratne štajerske scene in inačica bolj znanih in še živih lajbah, ki so iz rodnih Trbovelj migrirali v Ljubljano in njene bolnice. Ekskluzivno in samo za dnevni tednik pa smo pridobili zelo redek posnetek Milene iz tako imenovanega podzemlja štajerske prestolnice. Poglejmo utrinek z intervjuja. Znanost in tehnika. As you can imagine, technique is everything. To je bil Marburg. Fucking Marburg, rock and roll. Jaz pa branem, pa Boc, zdaj bi Boc, se ne spomnim, ja. Richard, mogoče bi uslo Richard, ali Boc, se ne vem. Boc je tudi dokster. Ja, Richard, Boc, isto. In Boc so nas unji korejski fanti, ne, niso bili korejski fanti, sami severne so bili, ne, sploh niso bili kreni ljubljanski, militaristični mulci tam. Kaj to, pizda? Caj teče. Ja. In ja, pa smo imeli napojne smrtnosti, še pred tem je brane dobil nek recept in nismo se tam nekaj naguzili na enem kauču, glih tako, ka zdaj. In to je bilo takrat to, to je bil pač rock'n'roll. A veš, to so legende, stari, jaz ne vem. Ali poznate sploh legende? Ne poznate, ne.
Bilo je nekoč v Mariboru, mi pa se selimo v sedanjost. Poleg težav na dvoru in političnih, verskih, šolskih, kulturnih, ustavnih, kadrovskih, zdravstvenih, medijskih, poslovnih in kriminalnih škandalov je vendarle presenetila tudi vohunska slika. Naša dežurna vohunska klika sporoča naslednje. Šport. And is threatening to pervert an entire generation. Varnostni strokovnjaki opozarjajo, CIA ne more prisluškovati slovenščini, ker za prepoznavanje še ni razvita nobena delujoča rešitev. V SDS so ogorčeni, saj menijo, da bi tudi slovenski državljani morali biti nadzorovani strani ameriških obveščevalcev. Ni čudnega, da komunisti še vedno neovirano opravljajo svoj posel, če pa jih nihče ne razume, je v tvitu zapisal Janez. Iz stranke so še sporočili, da pričakujejo od vlade, da bo poskrbela za razvoj ustrezne rešitve, ki bo prepoznala tudi slovenščino, predvsem ljubljanščino in primorščino, saj je tam tradicionalno največ izdajalskih elementov. Po neuradnih namigih naj bi se Grims in Mahnič že učila osnov programiranja. Ali nam bo nebo padlo na glavo, bodo povedali bogovi, ko bodo padli na glavo. O tem pa že v naslednjem dnevnem tedniku in ne pozabite, sadni sok Bravo je najboljši. Še posebej po genocidu. Zdaj pa, Oh Betty. Znanstveniki izračunali, da je polovica umrlih ljudi od začetka štetja verjetno Afričanov. Znanstveniki so odkrili novo znanost, poimenovali so jo odkrivanje znanosti. Znanstveniki so za voljo človeškega napredka obupali nad jedrsko fiziko. Znanstveniki so včeraj v katrci v Rožni dolini pojedli za 425 evrov živil, od tega 14 litrov piva, 2 poživilna napitka in 35 krati. Med drugim so pojedli 2 psa in mimoidočo študentko, ki pa se ni upirala. Predsednik republike Borut Pahor pa se že pripravlja na novo Evropo večjih hitrosti. Več v naslednjem prispevku. Sponzor oddaje je sadni sok Bravo, uradni sponzor slovenske vojske. Če že prelivamo kri, pijmo vsaj veliko soka. Zemlja nam bo hvaležna. Na telefonski številki nič 1-242-8821 sprejemamo donacije. Link dvopičje https://www.youtube.com/watch. Vprašaj v je enako 6P7OZPD195W. Produkcija medijske vile. Dnevni tednik. Z vami vsak dan v sredo ob pravi uri.